Zdaj pa prosim, dovolite, da k mikrofonu povabim generalnega direktorja za invalide v Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve Republike Slovenije in člana odbora OZN za pravice invalidov, magistra Cveta Uršiča. Spoštovani gospod predsednik, dragi invalidke in invalidi, spoštovani kolegice in kolegi, letošnje geslo Združenih narodov in Evrope je ustvarjamo pogoje za neodvisno življenje invalidov. Zato hvala in čestitka vam invalidom, vsem, ki živijo in delajo z vami in seveda tudi vsem nam, še enkrat ponovim, skupaj smo močnejši. Dragi invalidke in invalidi,